Hej, končno so v sezoni pomaranče in limone. In ti citrusi so tako odlični, da si naredimo pomarančni sok, lahko pa jih uporabimo tudi za okraske. Iz njih lahko naredimo kar novoletne okraske. Pa si poglejmo, kako to zgleda. Za naše okraske lahko uporabimo citruse, kot so pomaranče, limone, mandarine ali druge citruse. Jaz osebno najraje uporabljam pomaranče in občasno tudi razrežem kakšno limono. Sadež obvezno najprej umijemo in ga osušimo, nato pa ga narežemo na koleščke. Tole so narezani koleščki pomaranče in če so notri semena, jih lahko odstranimo, lahko jih pa tudi pustimo. In zdaj je na vrsti sušenje. Lahko jih sušimo na sobni temperaturi, to bo trajalo nekoliko dlje, lahko pa jih damo v pečico. Da bomo dobili okraske, moramo naše citruse posušiti in sicer jih razporedimo na pekaču. Jaz jih dam kar na peki papir, zato da se ne primajo na pekač, ker potem jih je še težje odstraniti. Take okraske dobimo, ko jih pečemo v pečici in sicer na 100 stopinj nekje 2 do 3 ure. Če so naši citrusi še vedno mehki na otip, ko jih damo ven iz pečice, jih pustimo še nekaj časa, da se sušijo, ker bomo tako poskrbeli, da bomo lahko te citruse uporabljali leta in leta. Naše suhe koleščke na to obesimo. Lahko jih obesimo na našo novoletno jelko, lahko jih obesimo kar tako nekam na zid. V bistvu imamo res ogromno možnosti in zato potrebujemo neko vrvico oziroma jaz najraje uporabljam sukanec. Se pravi preprosto nitko, ki jo narežem in lepo prevežem na naše okraske. Tole je citrus še iz prejšnjih let in to je dokaz, da citrusi zdržijo več časa. Torej, če jih boste letos naredili, jim boste lahko imeli še naslednje, pa še naslednje, pa še naslednje, pa še naslednje leto. Sukanec lahko navežemo na zgornjem delu, lahko je to na sredini, v bistvu je to čisto odvisno od naših želja. Jaz pa uporabljam za to šivanko, zato da ne poškodujem tegale okraska še bolj. Seveda, če bi tukaj napeljala čez sredino, kjer je že neka naravna luknjica, bi bilo še najlažje. Tukaj zgori pa raje uporabim kar šivanko. Dajmo te stvari shraniti v neko škatlo, nekam na suho in potem citruse, ki smo jih enkrat naredili, uporabljamo več let zaporedoma. A ni to fajn? Za še več kreativnih idej pa predlagam, da si pogledaš na YouTube kanalu Lidl Slovenija. A imate tudi vi kakšno idejo, kako lahko naredimo neko razgradljivo, božično, zimsko dekoracijo? Dajte jo napisati spodaj pod komentar, mi se pa spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Pa pejte čim več ven, uživajte, ker se veste, več ko smo na soncu, boljše volje smo. Uživajte. Čau, čau!